Lep pozdrav, moje ime je Andrej Rus, sem inštruktor varne vožnje. Za inštruktora varne vožnje sem se odločil iz naslova ali pa iz razloga, ker sem veliko kilometrov naredil kot šofer kamiona in sem prišel v veliko situacij, kjer bo treba reševati probleme, napake drugih voznikov. Z tega naslova še enkrat vas tudi povabim in priporočam, da naredite tečaj varne vožnje. Na teh tečajih dobite veliko teoretičnih in tudi praktičnih navodil in napotkov za samo varno vožnjo.